slab šum, očiščevalna akcija, tretji dan. Evo, tukaj le noter imamo bazenček, ki je še nekaj vajza čistiti. To je tale stenca, s tem drevesom tega bomo pustili. Pol pa še tukaj le noter nekaj začistiti. Nekaj vej pa plodov. Pa seveda tisle, ne? Tisle ja bomo pa bom, ne bomo, bom. Bom prežagal danes. Kiro. Evo ga. Pa bo pa lep čist. Tale slab. Slab šum. Najprej bom tole za ogrevanje. Evo, skira je že pripravljena. Tole sem že vse zmetal stran. Tako da bomo pospravili jaz, Egidij pa Kozjek. Mi trije bomo to naredili. Ne bomo sam govorili. Zdaj nimamo snemalca, da bi me snemal v akciji, ampak bom posnel tudi končni rezultat, čez ene 3-4 ure. Do tega več ne bo.